času Medičejcev so postale Firence kulturno središče tedanjega sveta. Za njihovo grobnico v baziliki svetega Lorenca je kipar Michelangelo Buonarroti izklesal 20. letih 16. stoletja, sedeča kipa sine nuka Lorenca Veličastnega. Po njiju se je zgledoval neznani kipar, ki je okoli leta 1560 iz lesa izdelal kipa stražarjev Božjega groba. Prvotno sta bila v samostanu Klaris v Mikinjah pri Kamniku, sedaj pa sta v medobčinskem muzeju Kamnik. Kipa, mladi in stari voščak, sta edini znani primer umetnostnega vpliva Michelangela Buonarrotija v kiparski dediščini na Slovenskem.